Servus vsi, dobrodošli nazaj na mojemu kanalu in pozdravljeni v novi Farming Simulator epizodi. Danes začenjamo točno tam, kjer v prejšnji epizodi nismo končali, zanimivo. In sicer to je gnojenje vseh naših pol, ki jih še nismo. Torej, čaka nas, dajmo se kar pogledati tule na mapi, čakajo nas bolj kot ne vsa polja. S tem, da bosta potem polji 51 in pa 50 do konca pognojeni, polji 41 in pa 53 bosta pa rabili še eno dozo, najverjetneje junija, se mi zdi tako zelo primeren čas za to. Torej, da mi bomo pa šli zdaj tole zrihtati za začetek kar na polje 53, ki je tule najbolj oddaljeno od kmetije. Pa bomo za začetek naredili en hiter timelapse tega gnojenja. In dejansko smo imeli v nulo natančno fertilizerja tegale umetnega 55 litrov na ga ostalo, kar je glih dovolj, tako da bi lahko še malo drugače šel. Zdaj pa da vidimo, tule vem, da sem na polju 51 vmes nekaj malega spustil. Ja, res je, to pa zaradi tega, ker ja, ni bil dost širok spreader, ampak bo to tudi v redu. Polje 53 je naredilo celo, polje 41 tudi, isto 50. Tako da, to je to, kar se tiče gnojenja prve runde, drugo rundo, kot rečeno, imata še ti dve polji z kropi za piščance za narediti. Zdaj bomo pa šli narediti tisto, kar ja, sem čakal zelo, zelo, zelo dolgo. In za zelo dolgo mislim v bistvu tam od ene pete epizode naprej, ko sem dejansko želel, da bi se s tem ukvarjali, in sicer je čas, da posadimo na naši kmetiji končno grozdje. Trajalo je res, da zelo dolgo časa vse produkcije imamo skor pred grozdjem, imamo grain mill, imamo krave smo kupili, v bistvu največje, če odštejemo tiste z robotkom, največje možne krave, ovce smo kupili, dvojne ta velike piščance, torej ogromno živali in vsega, nikoli pa nisem investiral časa in denarja v to, da bi delali tudi z popolnoma novimi kropi, ki so prišli v Farming Simulator 22 in to sta, oziroma so, grozdje in olive. Olive bodo tudi še mogle malo počakati, ampak mislim, da grozdje bi pa lahko delali, zaradi tega, ker me zelo zanima, kako se s tem dela. O, nekaj novega je prišlo v Used Machinery, še neka prkoljica, ki je tudi ne rabimo. Ker namreč ja, Grape Processing Technology, takle res velik kombajn je za to. Zelo zanimiv, nisem ga še dejansko, vsaj ne v živo, nikoli videl. Je pa res, da naš fend, ki je za grozdje in v končni fazi tudi olive namenjen, že od 28. epizode tule stoji, niti prižgal ga nisem enkrat, niti nič. Poleg tega, da imamo iz Used Machinery sela že tudi ogromno časa tale pruner, ki ga rabiš za grozdje, in pa pri kolcu, ki je namenjen tudi samo za grozdje. Dejansko ne moreš noter tovoriti čisto nič drugega. Tako da zdaj, 230 tisoč evrov za to imamo. Zna se zgoditi, da si bo mogel še kar nekaj denarja sposoditi, ker namreč postavljanje vinograda ni toliko poceni zadeva, nočem pa čitati. In na primer grozdja postavljati na ta način, da bi ne, lahko jih postavil za ston, pa potem samo mogel kupiti mašinerijo. Tudi mašinerija v bistvu bo kar draga, zaradi tega, ker koliko stane ta kombajn, verjetno ga bomo mogli prvo leto še najeti. 242 tisoč evrov, ja. Najem bi bil potem koliko približno lis 12 tisoč evrov, no to ni to hudo, če bomo imeli dovolj velik vinograd, da se nam bo to splačalo. Postavimo ga pa lahko kje že, mislim da pod production orchards, evo 105 evrov stane samo tak en mali delček. Že samo če takle raztegnemo, prijemo na 2 jurja, zdaj pa če hočeš ti imeti nek spodoben vinjard,
Oziroma, vinograd je pa treba to ogromno investirati. Tako da bomo videli, kako davčno sprepele teh 230 tisoč evrov. Če bomo rabili več, si bomo pač denar sposodili na banki. In zdaj, ta vinograd bom jaz postavil tule na teh dveh poljih, ki sta zelo grdo oblikovane. In sicer bom probal vsega skupaj imeti vzporednega spodno stranico tega polja in pa potem za to stranico, tako da se bodo potem tole nadaljevalo tu gor. Kar nam pa v temle delu, tak okrog delček pusti, odličen prostor za v prihodnje zgraditi procesirni obrat za grozdje, ki ga lahko bomo, ko bomo imeli seveda dovolj denarja in ko bomo imeli posajene vse grozdje, postavili tule in ga imeli odlično čist blizu. Zdaj pa nazaj na orčac, jaz moram zdaj res močno paziti, da bom natančen pri postavljanju. Najbolj pomembno je, da sem vzporeden s tole linijo in pa da ne bom šel čist do konca polja, ampak bom si pustil še malo fraj zaradi tega, ker bomo tule potem noter dodali še eno tako cesto, ker ta cesta tule je že itak zelo oska, pa na tem polju bo za mašinerijo in se lažje, če bo malo več prostora, ker zdaj si se lahko s travo zapelal, čez grozdje se ne boš mogel. Mislim, da aprila je tudi lih primeren čas za plentanje grozdje, tako da demo ga takole nekak, evo. Mislim, da bo to v redu, jaz se moram zdaj sam pač postaviti tako daleč, da bomo približno vedeli, do kam bo to šlo. Zdaj, dejstvo je, da vsaka vrsta bo malo krajša, tako da bomo dobili podobno kot tole polje na tej strani, tak trapez. Zdaj pa je treba ta line finišati. Tako, ga bomo zaključili tule nekje na 12 tisoč evrih, evo, za eno linijo. Če bo karkoli narobe, mislim, da lahko to vedno potem popravim. Ampak ne bi smelo biti. Zdaj pa, če je to še mehanika, evo, nam da takoj opcijo za vzporedno linijo in se ne rabimo mučiti z posebnim postavljanjem. Naredil bom pa tak, evo, dve linije bosta skupaj enake dolžine, potem naslednja bo pa en malo krajša. Torej tale bo glih za, če hočete, eno enoto krajša od teh dveh, zato da dobimo tako v redu trapez, zato da bomo imeli tule dovolj prostora za manevrirati z tem velikim kombajnom in ostalimi mašinami. Tako da jaz bom tole zdaj postavil in se vidimo, ko bomo s tem zaključili. In takole se lahko na zelo enostav način znebiš 200 tisoč evrov, če jih imaš slučajno viška. Evo, tule moram zdaj kaj več pa dejansko pustiti, zaradi tega, ker da bomo tule lahko sploh se okoli vozili. Ena druga opcija je pa, da bi jaz, ja, malo predelil tole, to me bo sicer nekaj denarja stalo, ampak ni problem, namesto da bom imel po dve vrsti skupaj, bi lahko vse vrste en malo podaljšal, pa potem naredil, da bi vsaka vrsta bila krajša. To pomeni, bomo naredili takle, evo. Tole vrsto bomo podaljšali za približno 2, oziroma, dajmo reči 3. To do sem, pa to do sem, to do sem in potem bomo počasi prišli nazaj na nulo, kjer ne bomo več postavljali, ampak bomo kvečemu demolišali kaj bek. Tako, zdaj pa uporabim demoliš tab in tale gre stran, ta pa ta. Potem bomo mogli tudi vse lepo spaintati, tako kot je treba. Evo, in če naredimo takle, nam to da kar dosti več prostora. Evo, 3000 evrov nam je sem še ostalo, tudi tule na spodnji strani se vidi, da dobro sem si vzel margin, ker nema je zdaj to čist perfektno pravokotno, ali je glih tek malo off, ampak dovolj prostora bo za furat se v vsakem primeru. Se pa kaj bi jaz tule naredil, tule bi mogel jaz nazaj pofarbat noter travo, ker tole zgleda zelo grdo. Painting, grass, ja, nekaj takega bo treba narediti, paziti moram seveda, da ne pofarbam tega prostora, kjer rastejo grapevinesi, zaradi tega, kaj bo drugače izgledalo precej čudno. To bi bilo kar v redu, itak bom verjetno kaj prefarbil tudi še z peskom. Zdaj pa mogoče plants, evo tole medov, lahko posadimo tule namesto navadne goste trave, kot jo imamo na polju, bomo to posadili tukaj. Tako da ne bo zraslo preveč, hkrati pa bo tako lepo, da ne bo čist plain vhod v tole tale vinyard in to nas pusti na samo 517 evrih. In zdaj, ker tole seveda zgleda grdo, bom jaz si kar nekaj denarja sposodil in lepo preredil se, zato da bo celo polje obkroženo, oziroma cel vinograd obkrožen s to manjšo travo, ne s tisto, ki smo jo prej imeli na polju, če hočete. Tako da, dajmo reči, ajde, ne, 100 tisoč evrov za zihar. Za vse ostalo bomo pa videli kasneje, koliko bo s tem treba. Za terraforming je šlo skupno 45 tisoč evrov in ja, lepo smo uredili, no. Tule je taka lepa velika potka zdaj do polja 53. Tule sem tudi naredil malo večje dvorišče, da se bo lahko tovornjak sploh obračal. Vinograd je zdaj okoli in okoli obdan s tako lepo travo. Mogoče še tule čist malo popravim, da bo malo lepši krok.
pa dodam plants, meadow, takole. Zdaj pa je tole kar nulo. In kar se tiče vinograda, je to to, upam, da bo zdaj že čez par mesecev, dajmo si ga dejansko gledati, kako te treba. Upam, da bo zdaj že čez par mesecev ratu zelen, pa moram jaz se kar pozanimati, kaj vse je treba s takim vinogradom narediti. Yield bonus je zelo sicer super, 100% fertilized, ko da dobiš en tale application fertilizera že sam po sebi, drugače je pa treba tole tudi normalno gnojiti. Zdaj en tak skor čitanje način bi bil, da se po sredini zapeleš z tem ta velikim fertilizer spreaderjem, ki ga že imamo, ampak realnosti ne vem, če bi to glih delalo, zato pa obstajajo manjše zadeve, če pogledamo tule pack grapes. Obstaja takle Mercury 4000 litrski sprayer ali še ena boljša opcija, ki mislim, da obstaja. Je tak zelo mini manure spreader, se mu reče. Gremo ga poiskati, to verjetno tu nekje više. Tule, manure spreaders, evo, obstaja. FarmTeho, evo, točno tale. 5 kubičnih metrov ima samo noter, ampak je zelo ozek in primeren glih za take settinge, kot je Vineyard 8 metrov ima spreada, lahko pa aktiviraš tudi nek poseben mod, ko samo na vsaki strani dol meče in posledično je perfekten za vinograd. Cena je v bistvu ista, ko pa za tisti sprayer bolj ko ne, ampak boljša zadeva je pa, ker tule imamo ogromno gnoja, 30 tisoč litrov že, če smo natančnejši, in dvomim, da bomo ga lahko hitro pridelovali, da bomo ga uporabljali za kaka večja polja, ker gnoja gre na taka polja ogromno. Za vinograd bi moglo biti pa tole, kakor ga letno predelamo, odlično. Zdaj, ena fajna stvar je tudi, da zdaj ne rabimo še takoj kupiti vse mašinerije za vinograd, kombajna, priključkov in podobnega, zaradi tega, ker zelo trenutno z njim nijamo kaj dela. Vmes ga bo treba zmulčati in zorat, kolikor se meni zdi, ampak to mislim, da bo šlo, če damo na ta malega fenda naenkrat mulčer in pa tisti mali kultivatorček, ki smo jih prej videli tule v temle peku, tale dva. Mislim, da bi moglo iti tole kar vse naenkrat delati, da ne bomo rabili se dvakrat voziti gor in dol. Poleg tega moramo pa tudi malo finance zrihtati, ker dobro, če zdaj odplačamo nepotreben kredit, ne 9000 bi ga imel, 55000 evrov minusa smo si spet naredili, tako da, kakor smo v prejšnji epizodi super rešili finančne težave, jih imamo zele, bi lahko rekli, ponovno. Smo pa takle zaključili za april, tako da moram iti evo tule do naše hiške spat. In lahko gremo v maj, ko mislim, da je, če se nisem zmotil, čokolada pripravljena za prodajo. Ne bomo imeli velik, ampak paleto dve pa bi skor lahko proizvedli v tem enem mesecu, kakor imamo zdaj mlekarno v mestu. Ne, lahko bi si izmislil, kak je ime temu mestu oziroma bolj industrijskemu območju, skor tule imamo dve veliki tovarni. Našim živalim gre vmes zelo dobro, ovce moramo odmaknuti malo volne, krave so zdaj super pošlihtane, piščanci, ja, mislim, da bodo preživeli brez kakršnih koli dodatkov čisto do žetve, ampak vseeno imamo neke rezervne pšenice še vedno v silosu. Na poljih nimamo posebnih opravkov, razen mislim, da se zelo nadal že vidi, da je naš vinograd pognal listje in ja, res je, evo, super. Dajmo si zdaj sem še prebrati, kaj točno moramo za grozdje vedeti. Torej, enkrat poleti, verjetno glih sred žetve ječmena in pšenice bo treba tole zmulčati in pa skultivirati. Gnojili bomo, kot rečeno, ko bo čas, za so itak do konca pognojeni, z tistimle max spreaderjem za gnoj. Zdaj pa gledam to, da čokolade ni velik, bom skrb pre tebo do Toyota Hiluxa. O, sam imam pa zato čist zasedeno pri kolco. Ena ideja, bom se stipil lepo do, oziroma obiskal tole našo tovarno, zdaj pa kje se to spona vse skupi. Čokolad 700 litrov, ne mi reč, da se v celem cajtu ni sponalo še niti ena paleta. 700 litrov storing, in ne, očitno še niti ene palete nijemo pripravljene. No, to je čudno. Dajmo malo pohitri čas, da vidimo, kdaj pride. Šele 15 do 3 popovdne sta prišli prva škatla čokolade in pa sira, tako da ja, ne bom rabil, res ne, tele ta velike prkolce, lahko se jaz kar samo s Toyota tja odpelem, pa bi rad bolj zaradi izkušnje, ko pa zaradi dejanskega profita tole čokolado prodal. Kje sploh so dobre cene za čokolado, to nisem se sploh pozanimal. Aha, poleg tega, da se je od prejšnjega meseca čart zelo spremenil in ni več maja najviše cena, ampak junija, super.
Drugač pa na Red Marble Bowling restaurantu je 6300, v bistvu je cena itak tako visoka, kot je lahko, tako da bom šel v sen prodat. Bomo malo se še dodatno vozili s Toyota. Iz mlekarne je kar road trip tule do Red Marble Bowling restauranta, ampak pomam se je splačil. Bencina itek nismo to pokurili. 6349 na koncu evrov pa smo tudi evo zaslužili. Teda čokolada, glede na to koliko hiter se dela, je recimo da profitabilna. Zdaj mogoče je samo bila to fora, da sem začel produkcijo šele kasneje popovdne in se ni dejansko delala vseh 24 ur, ker v 24 urah bi tehnično gledano mogli dobiti 2400 litrov, tako ni dve paleti pa pol skoraj čokolade. Ampak ja, do naslednjega časa, torej naslednjega junija, oziroma če bo kaka res dobra cena že prej, pa je ne bomo prodajali. Zdaj naslednji mesec, ne vem, če se splača spet prodati eno paletko, da bomo reč počakali na en bulk load, pa je ga prodali skupaj s sirom. Dajmo pa te vse eno, evo, za konec epizode še enkrat skočiti v Deutz Fahra in pognojiti vsa polje do konca. Rekel sem, da bi raje to naredil junija, ampak tudi maja bo v redu, zaradi tega, ker junija imamo par stvari za prodati, tako da bomo v tem imeli kar precej dela. Pa verjetno potem julija nas pa že tako čaka žetev in vse, pa delo na vinogradu, tako da bomo maj še izkoristili do konca. Ura je teh 3 popovdne, tako da sončnega dela dneva je še velik. Zdaj moram pa jaz samo najditi fertilizer. Tule mislim, da so samo semena. Fertilizer je pa tule samo še en bag ga je. Upam, da bo to dovolj. Zagotovo ne, ker je bilo samo nekaj čez 100 litrov noter. To pa pomeni, da neč bomo pičli na trgovino. Brez tele velike prkolce, nažalost, tako da bodo šli samo, predvidevam, da 2 vrečki gor na Hiluxa. Ampak tudi to bi moglo biti dovolj za ti 2 polji, ki jih imamo narediti. 41 in pa 50. Evo, glih 2 gre ta super noter. Lepo. Obe 2 vrečki bo ta šli do konca v prosijuc, tako da bomo kar obe 2 spraznali. Auto parkiramo nazaj. S traktorjem pa pičimo na polje. Say we're taking on water, yeah, we're sinking now. You're looking all concerned, like we're gonna drown. But we both know how to swim, no worries, as we'll find out. Let's take it slow, where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow, who cares where we go. Have a good time wherever you're with me. Let's take it. Takole, vsa polja bi mogla biti zdaj popolnoma pognojena do konca. Lahko se ugasnem, dajmo sam preveriti na mapi za ziher. Odlično, 41-53, prav tako, neke črte so vmes ostale zgleda, ampak to ne bo problem. Večina je pokrita in to je važno. Trosilc pospravimo nazaj na svoje mesto. Tule semle, pa bom kar dojca pustil zraven, čeprav trosilca samega ne bomo več rabili, tako da ga bom odklopili. Takole. Ne smem pozabiti tudi, Rangerju nismo dali nič za jest. Bog, Ranger. Mi to delamo, tamle si sadimo grozdje, svašta. Njemu pa ne damo nič za jest. Kje se kaj potepa? Bo že prišel, vedno prlava. Aha, tamle bil pri cukrarni. Super, ti se kar fajna jej. Mi bomo pa tule danes zaključili epizodo farminga. Upam, da ste uživali. Če ste, stisnite like. Naročite se na kanal za več vsebin in se slišimo v prihodnem videu. Čau!
let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're.